Lep pozdrav, spoštovane gledalke in gledalci. V današnjih minutah za kulturo na televiziji Celje vam bomo predstavili osrednjo občinsko slovesnost ob slovenskem kulturnem prazniku v Velenju, kjer so naziv kulturni ustvarjalec leta podelili plesni ustvarjalki Nini Mavec-Krenker. V dvorani Doma kulture v Velenju, ki jo je občinstvo napolnilo do zadnjega kotička, je v četrtek 5. februarja potekala osrednja občinska slovesnost v mestni občini Velenje ob letošnjem Prešernovem dnevu, slovenskem kulturnem prazniku, na kateri je slavnostno besedo prisotno nagovoril župan mestne občine Velenje in državni svetnik Peter Dermol. V svojem nagovoru je poudaril pomen kulture nasploh in še posebej njen pomen za obstoj slovenskega naroda skozi zgodovino, za danes in prihodnost. Predvsem pa je izrazil hvaležnost vsem kulturnim ustvarjalcem v občini. Sem predvsem hvaležen vsem ustvarjalkam in ustvarjalcem na področju kulture, ki konec koncev skrbijo na različne načine, z svojo energijo, svojim časom, svojimi idejami, zato da bogatijo, kulturo v našem mestu in tudi širše. In moramo biti ponosni na to, se zavedati, kakšno bogatstvo imamo, in to bogatstvo predstavlja seveda našo identiteto, predstavlja našo sedanjost in mora predstavljati tudi našo prihodnost. Župan mestne občine Velenje v kulturi še posebej vidi njeno moč v povezovanju ljudi. Jaz mislim, da živimo v obdobju, ko se potrebno zavedati, da pravzaprav ima kultura največjo moč, ki lahko kot skupnost nas povezuje, ki nas lahko kot skupnost dela bolj spoštljivo in ki nam lahko tej skupnosti seveda da tudi zelo dobre temelje za prihodnost. Če želimo živeti takšno življenje, kot si seveda sami želimo, in kot rečeno, iz kulture izhaja tudi tista samozavest, ki jo človek potrebuje, zato da lahko premaguje vsakokratne izzive. Slovesnost v Velenju ob kulturnem prazniku pa je bila tudi tokrat priložnost za razglasitev kulturnega ustvarjalca leta mestne občine Velenje za leto 2025. Ta laskavi naziv so podelili plesalki, koreografini, pedagogini in plesni ustvarjalki Nini Mavec-Krenker. S plesom je Nina povezana že od otroštva, saj izhaja iz plesne družine. Po osnovnem plesnem izobraževanju je leta 1992 diplomirala na priznani Walmsee Dance Academy v Bruggeju v Belgiji. Svoje znanje pa je nadgrajevala tudi kot plesalka pri Continental Dance Company v Španiji. Po vrnitvi domov je 1993 ustanovila plesni studio N, ki v Velenju že več kot 30 letja predstavlja pomembno stičišče sodobnega plesa. Pomembno pa k razvoju ljubiteljske kulture prispeva tudi kot vodja območne izpostave Javnega sklada Republike Slovenije za kulturne dejavnosti v Velenju. In kako sprejema to laskavo priznanje? V bistvu ga sprejemam zelo čustveno, sprejemam ga kot priznanje in sprejemam ga kot obvezo, da to lepo umetnost, to lepo zvrst, sodobni ples še naprej prenašam na mlade, da jim nekako prenašam na njih tudi to ljubezen do plesa, do ustvarjanja. In tudi če se s tem ne bojo ukvarjali v prihodnosti profesionalno, bomo pa vsaj upam vzgojili tudi dobro publiko. In kaj bi Nina Mavec-Krenker lahko na kratko dejala na vseh 33 let svojega ustvarjanja v sodobnem plesu? Da je bilo vsako leto posebno in vsako leto lepo. In tako kot je rekel župan, težko, ampak lepo. Kam pa so usmerjeni njeni pogledi v prihodnost? Kratkoročno zdaj že pripravljamo novo produkcijo v plesnem studiu. Dolgoročnih planov nimam, kajti glede na mojo starost dolgoročnih planov v plesu ne morem imeti, ampak recimo, da še ne 3 leta pa bo to letalo zdržalo.
Ob podelitvi priznanja kulturni ustvarjalec leta pa je njegova prejemnica Nina Mavec-Krenker razmišljala tudi o položaju sodobnega plesa pri nas in da je sedaj morda že čas, da se sodobnemu plesu omogoči več prostora in boljši položaj v naši kulturi. Ja, absolutno. Sploh zdaj z ustanavljanjem Zavoda za sodobni ples oziroma za spodbudo sodobnemu plesu, ki bi se naj ustanovil v Celju in v Novi Gorici, in ga peščica ljudi, ki po mojem ne poznajo te umetnosti, ne poznajo, koliko truda in ljubezni je vloženega v umetnost in kako dolgo je bil sodobni ples v bistvu zapostavljen institucionalno. Imamo srednjo šolo za sodobni ples, akademija je še vedno privat, ni v sklopu univerze. Mladi se odpravljajo v tujino in ogromno jih je, ki so po svetu in so dobri, in mislim, da bi bil čas, da jih povabimo nazaj domov, da lahko tukaj ustvarjajo in ja, mislim, da je čas, da se tudi ta zavod ustanovi in da nekakšen zagon in podporo sodobnemu plesu v Sloveniji. In v Velenju, kakšen je položaj kulture v mestni občini Velenje? Za kulturo gre vsako leto vsaj preko 3 milijone evrov sredstev, se pravi neposredno za tiste osnovne programe. Vedno je tako, da seveda kulturi toliko sredstev, kot jih boš dal, toliko jih bo tudi potrebovala. In kot sem danes že povedal, kulturo ne gre gledati skozi strošek, ne gre gledati skozi dobiček, ampak kulturo gre gledati res zgolj kot neko bogatstvo skupnosti, na katero moramo biti ponosni. Kakšen pa je sicer kulturni trenutek v Velenju? Glede na to, koliko, bom rekel, tako imenovanih aktivistov imamo na področju kulture, potem se pravzaprav za prihodnost kulture v Velenju ni za bati. Prepoznani smo potem, da imamo res bogato in raznoliko kulturno področje z različnimi javnimi, pa tudi zasebnimi institucijami, z različnimi posamezniki, in sem vesel in ponosen tudi na to, da smo uspeli upeljati ta segment najboljšega ustvarjalca na področju kulture za preteklo leto, ker s tem samo dokazujemo in kažemo, kako zelo bogate in odlične posameznike imamo, ki seveda, kot rečeno, ustvarjajo to dodano vrednost na področju kulture. Kakšna pa je bila želja župana mestne občine Velenje ob letošnjem kulturnem prazniku? Ja, jaz si želim predvsem to, da bi seveda občanke in občani, Velenjčanke in Velenjčani in državljanke in državljani seveda se zavedali pomena kulture, da bi se zavedali, kaj od kulture kot skupnost lahko imamo, in če bomo znali vrednote kulture seveda medsebojno si prenašati, jih ohranjati, potem bomo tudi kot skupnost bolj enotni in tudi bogatejši. Zato si želim predvsem to, da živimo v skupnosti, na katero bomo vsi ponosni, ne glede na to, kako različna so naša mišljenja. Poleg slavnostnega nagovora in podelitve priznanja Nini Mavec-Krenker je polna dvorana Doma kulture v Velenju pozorno sledila tudi programu na odru, s katerim so v Velenju obeležili praznik in so ga simultano prevajali v slovenski znakovni jezik. Kulturno-umetniški program prireditve s poudarkom na letošnje Kosovelovo leto pa so pripravili Polonca Zlodej, Tanja Kresnik, Lucija Andrić, Mihaela Hrovat, Vid Sevčnikar ter učenci osnovne šole Livada Velenje. Nabito polna dvorana Doma kulture v Velenju je že sama po sebi poudarila pomen našega kulturnega praznika med ljudmi in v tem je tudi njegova moč. Toliko v današnji oddaji Minute za kulturo na televiziji Celje, spoštovane gledalke in gledalci. Hvala za vašo pozornost, pa lep pozdrav do prihodnjič. Nekaj v zraku lepega